mir imamo na voljo upravni izpit. Če bo arbitražni sporazum sprejet, upravnega izpita ni. Naš teritorij, naše morje, na podlagi enega zelo dvoumnega sporazuma, v kateri stoji beseda, v kateri bodo še generacije in generacije tlačile more, če bo ta sporazum sprejet, beseda junction, ne, prepuščamo v roke petih, oziroma če malo natančne razmislimo, dveh arbitrov. V arbitraži bo imela Slovenija enega arbitra, Hrvaška bo imela enega arbitra in potem bodo tukaj še trije, ki jih bo postavil predsednik meddržavnega sodišča v Hagu. Tako piše v sporazumu. Odločali bodo z večino treh. Pravi, če dva arbitra potegneta na eno stran, bo tista stran zmagala. Naš teritorij, naše morje, bo dobesedno v rokah dveh pravnikov. Torej, da zaključim, vsi moramo iti v nedeljo na referendum, pripraviti in spraviti na ta referendum čim več ljudi, glasovati proti in si omogočiti kot narod, da gremo naprej enotni, ker če bomo enotni, bomo tudi močni. Hvala lepa. Če bi želel našteti vse pomembneže, ki danes sedite v tej dvorani, bi verjetno porabil svoj čas, ki ga imam na voljo. Zato bom rekel preprosto, drage prijateljice in prijatelji morja. V tej naraščajoči provladni referendumski kampanji, ko se pravzaprav na vse možne načine obračunava z nasproti mislečimi oziroma drugače mislečimi, me tolaži nemški pregovor, ki pravi, da je boljše šepati po pravi poti, kot jezditi po napačni. Marsikdo je našel svojih 5 minut, da zdaj uživa na drncu, na lipicancu, ampak prepričan sem, da bo glavarno končal v gatu, ker bo padel sedem. Takšno izključevanje ni dobro. Tako sporen in opevan stik se je spremenil v kratek stik. Narod še nikoli v 20 letih ni bil sprt. Pa imamo morje seveda v našem grbu, skupaj s Triglavom, pa ga imamo na zastavi in tudi v ustavi, ki opisuje grb in našo zastavo. To je žalostno. Žalostno je tudi to, da imam vedno bolj občutek kot profesor na univerzi, da bi me verjetno pred 25 leti ali pa mogoče še prej vrgli iz univerze zaradi tega, kar počnem zdaj. Morda bi me vtaknili še kam drugam. Tega nisem mogel verjeti in še danes ne verjamem, da poslušam dnevno, berem po spletu, kako sem zamenjal barve, da sem kameleon, da skačem z enega voza na drugega, ko pa enostavno poskušam samo delati v prid naše domovine. Za božjo voljo, ali ni možno našo državo, našo domovino primerjati s človeškim telesom? Kaj potrebuje človeško telo za nemoteno delovanje in preostalo? Potrebuje glavo oziroma možgane, potrebuje srce in potrebuje desnico in levico. Obe roki. Tu očitno ena roka želi amputirati drugo, kar je katastrofa. In ta arbitražni sporazum, ki ga nekateri poudarjajo kot razum, ne, je žal tisto, kar je v prvih štirih črkah sporazuma napisano, je spor. Bojim se pa oberem nekatere medije, kako pristransko so se opredelili za sporazum, tudi nekateri novinari. Bojim se, poberam izjave in poslušam predsednika države, ki pravi, da je debata postala poniglava in pretirano čustvena, očitno se pa hkrati sam zaveda tega, da je s to izjavo prestopil Rubikon s podobne retorike.
Gustav Flaubert je nekoč dejal, da je domovina tako kot družina. Njene prave vrednosti se zavemo takrat, ko jo izgubimo. Ampak seveda, predpogoj za razumevanje tega pregovora ali izreka je, da človek pozna srečno družino in vanjo verjame. Sam bi svoje nasprotovanje arbitražnemu nesporazumu lahko najkrajše opisal v 7 točkah. Prva je solističen, sporen način nastajanja in sprejemanja tega sporazuma. Predsednik vlade se je odločil za solistično akcijo pod pretvezo tihe diplomacije, namesto da bi iskal konsenz, najširši možni konsenz, tako v stroki ali pa začenjši stroko, kot tudi v politiki. Pa se to ni zgodilo. In če bi se to zgodilo, potem ne bi bilo nobene dileme in nobenega problema, ali bi lahko arbitražni sporazum sprejeli z dvotretjinsko večino v parlamentu ali ne, in ne bi prelagali tega nerazumljivega težkega bremena na ljudi. Dvotretjinska večina je zahtevana na večjih mestih ustave, če seveda pravilno beremo. Danes imamo nekaj predsednikov, bivših predsednikov ustavnega sodišča, pa lahko to bolj podrobno pojasnijo. Naj omenim samo našo temeljno ustavno listino, ki je začrtala naše meje in ki bo verjetno slaba arbitražna odločba, če bo do nje prišlo, spremenila. In ustavno sodišče je samo opozorilo, da bomo v tem primeru bržkone verjetno morali spremeniti ustavo. Zakaj? Da se bomo prilagodili slabi arbitražni odločbi. Možna je seveda interpretacija 3.a člena, ki pravi, da Republika Slovenija lahko prenese del suverenosti na mednarodno organizacijo in arbitraža na nek način je ad hoc mednarodna organizacija, vendar se v tem primeru zahteva dvotretjinska večina v parlamentu. Res, da je v 86. členu ustave predpisana navadna večina za sprejem mednarodnih konvencij, ampak res pa je, da ima tudi ta člen nadaljevanje, v katerem pravi razen, če ustava ali zakon ne določa da drugače. Ena od opozicijskih strank je poskušala s posebnim zakonom zahtevati dvotretjinsko večino za arbitražni sporazum. Pa je tak predlog že, tako rekoč, neslavno pogorel na samem začetku v parlamentarnem odboru. Torej, ni bilo absolutno nobene volje, nobene pripravljenosti, da bi seveda poiskali izhod, dosegli boljši sporazum, dosegli dvotretjinsko večino in se izognili referendumu. Drugi razlog, ki je tudi zelo pomemben, je določba v arbitražnem sporazumu, ki pravi, da bo arbitraža določila kopensko in morsko mejo samo na podlagi oziroma z uporabo pravil in načel mednarodnega prava. To je slovo. Ne bil je imel o kakršnikoli pravičnosti, kaj šele v zunanji pravičnosti in seveda sodna praksa in tudi arbitražna praksa kaže, da bomo verjetno v najboljšem primeru dobili morda 60-70% Piranskega zaliva, da bo sredinska črta zamaknjena in neke vrste prehod, kakorkoli ga že imenujemo, ali bo domače služnostni, no to je pač termin, ki ne obstaja v pravo morja, ali tranzitni, ali neškodljivi, ampak to je vse, kar omogoča mednarodno pravo. In seveda na eni strani poslušamo, kaj pa zavajate volivke in volivce, saj ni možno, da Slovenija pride do točke T5, kar je do tam približno 14 nautičnih mil, teritorijalno morje pa lahko meri največ 12 nautičnih mil. Ja, se so ravno s tem argumentom odgovorili sami sebe. Seveda, po mednarodnem pravu pač ne moraš jeti dlje. Po načelu pravičnosti zlasti zunanje, ex eco et bono, pa lahko. Tretje. Nesrečna beseda stik. Vse možne interpretacije smo že slišali, kako je ta beseda, ki pomeni junction, uveljavljeno v mednarodnem pravu, kako je to fenomenalni dosežek slovenske mednarodno pravne stroke, pa politike, pa ne vem kaj še vse. Resnica je žal drugačna.